Šel je popotnik skozi 20. vek in je na tržnicah, kjer prodajajo vse, tudi marelice in šmarnice zgodaj pomladi, prodajal svoje srce. In ko ga je razprodal, je rekel, kaj se da? Vprašal je kanarčka, ali naj kupim tebe? Kaj bo z menoj zdaj, ko nimaš srca? Vprašal je psa, ali naj kupim tebe? Pretepal bi me zdaj, ko nimaš srca. Vprašal je zvezdo, ali naj kupim tebe? Kam me boš spravil zdaj, ko nimaš srca? In nazadnje sklenil, da se pozida hišico, tam na obronkih 20. veka. In tako je tudi storil. In ko so ljudje hodili mimo in spraševali, kdo živi v tej hišici, da nikoli ne odprene okn in ne vrat, je rekla hišica. Človek, ki se je skril vame, ker ga je sram, da je prodal svoje srce. Gotovo ga je prodal slabo, so dejali. In pognali svoje limuzine. Naprej, skozi 20. vek. Naprej, skozi 20. vek. Naprej, skozi 20. vek. Gotovo ga je prodal slabo, so dejali. In pognali svoje limuzine. Naprej, naprej, skozi 20. vek. Naprej, skozi 20. vek. Šel je popotnik skozi 20. vek in je na tržnica, kjer prodajo vse, tudi marelice in šmarnice zgodaj pomladi, prodajo svoje srce. In ko ga je razprodal, je rekel, kaj se daj? Kaj se daj? Kaj se daj? Thank you.